S tekom sem zadovoljen, v bistvu po maratonu nekih velikih, visokih pričakovanj nisem imel. Tako da prva želja je bila dana zmaga. Tako da ta cilj sem izpolnil, povrh vsega pa tudi rezultat je soliden. Hkrati je res, da smo tudi je bilo vmes nekaj taktičnega teka, tako da tam so sigurno se neke sekunde še zgubili, ampak na koncu se kljub maratonu počutil močnega, tako da sem v zadnjih kilometrih lahko stopnjeval tempo. Bi bil čas še boljši, če Primož ne bi odstopil? Ja, definitivno bi verjetno v zadnjem delu bila še večja borba, tako da bi verjetno drugega gnala še do bolj do konca. Pač, da bi dalo vse od sebe, ampak ja, tako je. Pred kratkim ste nastopili v Sieni, se kaj pozna utrujenost? Definitivno nekaj utrujenosti se pozna, se pa presenetljivo danes sem v redu počutil. Med samim tednom v bistvu pravzaprav nisem kaj bistveno treniral, zgolj res lahkotne teke sem upravljal. Tako da danes v bistvu nisem vedel, kako se bodo noge sploh odzvale pri pač hitrejšem tempu, kakšno bo počutje. Ampak sem se očitno presenetljivo dobro spočil in kot rečeno tudi na koncu sem se počutil v redu in sem imel občutek, da lahko res še stopnjujem ritem. Kakšni so načrti v letošnji sezoni? Zdaj pravzaprav, ja, nekaj se moram še spočiti, definitivno po maratonu. Potem po nadaljevanju sezone bodo sigurno nekaj tekem na stezi. Tako da pripravil se bom na nastop na evropskem pokalu na 10 km. Tako da v juniju načrtujem nastop. Tako da do takrat je cilj, da se čim bolj pripravljam na 10 km. Tako da zdaj bodo naslednji trening usmerjeni v to smer. V nadaljevanju pa verjetno še kakšen tek na stezi. Potem pa upam, da hkrati se tudi kakšen ulični tek začne, da se bodo ukrepi vendarle sprostili in da bo možno nastopiti tudi na cesti.